Fran Saleški Finžgar, selskega župnika Sveti večer. Po veži je že dišalo po kadilu, ko se je vrnil. V družinski sobi je gorela svetla luč. Iz navade je že iztegnil desnico, da bi pritisnil na kljuko. Kadarkoli se je vrnil, je vselej pogledal v družinsko sobo in postavil krivo palico za duri. Tudi nocoj se je iztegnila navajena roka po kljuki. Ali ni je pritisnila? V temni kot je prislonil palico, poiskal držaja ob stopnicah in šel v svojo sobo. Spodaj so se odprla vrata, vesela luč je šinila v temno vežo. Nekdo je izpregovoril: Gospod! On se ni oglasil. Vrata so se zopet zaprla in v veži je bila tema in tihota. Ne bom prižgal, je pomislil župnik, ko je stopil v sobo. Dovolj se vidi, dovolj za nocoj, ko sem žalosten. Skozi vratca pri peči je trepetala rdeča luč plapolajočega ognja. Plameni so poskakovali po tleh in se igrali na oglu odgrnjene otomane. Dovolj se vidi, prav dovolj. In tudi na zofo ne grem, da bi zadremal do polnočnice. Nocoj že ne. Pa me je tako izpreletelo. Čemu sem šel v gradiček? Človek bi mislil, da je sam pepel še. Pa ni. Še je ogenj. Še. Primaknil je stol k peči, sedel, sklonil se v zaboj, kjer so bila drva, in naložil v peč. Gori naj sede počakam polnočnice. Nagnil se je na stolu in uprl komolce na kolena. Gorkota odprte peči mu je dihala na roke, ki so mu pordele na mrazu. Včasih jih je razpostrl in pomolil proti razbeljeni rešetki v vratcih. Naložena polena so živahno zapresketala. Zublji so mu pogledali vselej v obraz, kadarkoli je pomolil pordele roke proti rešetki. Pogledali so ga, omahnil sem, omahnil tja, otrgali se od gorečih drv in zbežali kvišku, kakor da bi ne verjeli svojim ognjenim očem. Starejši je bil nocoj župnik. Na čelu so se poglobile 3 brazde in na ustnicah sta bila grenki potezi še grenkejši. Čemu sem hodil, je pomislil novič župnik. Ni pepel človek, dokler ni pod grudo. V licih je začutil vročino, ki je puhtela iz odprte peči. Zato je odmaknil stol, dvignil glavo in se naslonil z nekoliko upognjenim hrbtom nazaj. V peči so prasketali zgovorni plamenčki, župnik je zaklopil oči, glavo je povesil. Prasketanje ognja se je strnilo naenkrat v čudovite udarce slovesnega ritma. Zaslišal je rahle, kakor od daleč doneče akorde, klavirja. Ali prihajali so bliže ti akordi, vedno bliže, glasneje, onemel je ogenj,
zazvenelo je krog njega. Akordi so vzkipeli, kakor bi ves vesoljni svet zapel izpod neba utrgano angelsko glorijo. Kot so pa valovi, glasovi segli do zvezd, so se vrnili na zemljo, padali rahlo nanjo in jo zagrnili, kakor nedolžne snežinke. Tedaj je zadonela otroško boječa struna na goslih. Akordi, ki so jo spremljali, so se tajali pod njo v blaženstvu in v veselju. In naenkrat se je zganila zavesa. Sredi sobe je vzrastlo drevo, ki je, kakor bi segalo do neba in se nabralo na snežne vejice iz same rimske ceste najlepših lučk, zagorelo v veliki krasoti. Krog drevesa, zorna lica, oči orošene, z radostjo široko odprte v svetlo nočnem začudenju. Počasi, strahoma so se odprle kipeče ustnice, tihi glasovi so boječe zapuščali drobne grudi, naslonili so se na valujoče akorde klavirja, svečke na drevesu so ostrmele v pobožni slovesnosti. Po sobi je plula svečano skrivnostna pesem. Sveta noč, blažena noč. Njega pa je presunilo in pretreslo. Njegov črni talar se mu je zdel še bolj črn in mračen. V tem prazničnem morju svetlobe. Vsa rodbina, mati in oče, petero hčerk in sin, vsi so bili odeti v praznično vesele obleke. V laseh so se svetili deklicam pestri svileni trakovi. Župnik v črni sultani si ni upal mednje. Ozrl se je po sobi in poiskal najtemnejši kot. Za vrati ob težki bordo zavesi je slutil, da izgine njegov talar, da se skrije sam, ki ni pripadal rodbini. Tja se je umaknil. Nobeno oko ni sledilo njegovi črni senci. Pesem je donela glasneje in glasneje in akordi so vrveli izpod materinih rok čedalje bolj slovesno in navdušeno. Drhteča struna na sinovih goslih se je ojačila, petje deklic se je razvnelo, kakor bi jih vleklo za skrivnostno silo, da so se kar same od sebe zgrnile ob klavirju okrog matere. Približal se je celo molčeči oče. Njegovo vedno resno, z skrbmi zasenčeno lice se je razjasnilo in še on se je oglasil in pel z družino: Sveta noč, blažena noč. In tedaj je župnika izpreletelo. Čemu sem prišel? Je pomislil naenkrat. Kaj bi črna senca, kadar je vse zasončeno? Če ti je usojena samota, ne hodi v družbo.
Tu je samo eno srce, samo ena duša in ti si tujec, ki potrka na vrata tedaj, ko se vsi zganejo in zaželi, da bi ne bilo nikogar. In ti stojiš med njimi v črni sultani. Stojiš med njimi, pa te nihče ne vidi. Sveti večer spremeni rodbinsko sobo v svetišče. Samo izvoljencem je dovoljena pot skozi vrata v ta paradiž. Zato pojdi ti, ki nosiš na črni sultani vzklik, da si sam. Drevo brez sadov sredi letine. Sveti večer gre mimo tebe in se ne ozre vate, ker nisi rodil mladik, nisi pognal cvetja in nisi obrodil sredi letine. Po čemu si prišel? Pojdi. Župnika je spreletelo. V gorki sobi ga je stresel mraz. Tiho se je zganila njegova črna senca. Prestopil se je po mehki preprogi. Nihče se ni ozrl. Pesem je donela. Blaženosti in sreče polna. Kakor so bila polna sreče in blaženosti srca, iz katerih je kipela. Vrata so tenko in na kratko škripala. Svetonočna pesem jih ni čutila. V gluhi molk, v posvečeno božično noč je izginil črni plašč. Po čemu sem hodil, je razmišljal župnik v peči. Čemu h grajskim na sveti večer, če je ogenj po pepelom, ne nosi ga na veter. Objelo ga je z čudovito žalostjo, da se mu je stisnilo srce. Sam ni vedel, ali je to zavist, ki se mu je rodila naenkrat, da si je ni poznal v svojem srcu. Ni vedel, ali ga plaši skrivnostna samota, ker nima nikogar na svetu, da bi prišel svetonočni večer k njemu. Ga objel z gorkim poljubom, polnim radosti in hvaležnosti, in obhajal pri njem in z njim svetek Božji. Ni vedel, od kod žalost. Da se mu je stisnilo srce, tisto srce, ki je bilo navajeno trpljenja, ki je pilo že leta in leta iz keliha zatajevanja. Ampak vedel je dobro, kar je jasno čutil, kakor nima nocoj moči, da bi se dvignil in zapovedal: proč, proč, usojeno mi je, kar sem izvolil sam. Ne, nocoj se ni dvignil, ni vzravnal od bridkosti upognjenih krepkih pleč in stopil s trdim korakom po sobi. Nocoj ni mogel. Še globlje mu je klonila glava, čisto na prsi. Še bolj so se mu upognila pleča in velika bridkost mu je z grenkobo oblila obraz. Takrat se je dvignil na vzhodu izkušnjavec. Preko zametenih gora je prišel izgnanec. Vsa rodbinska svetišča so mu
zaprla vrata na svetlo noč. Dolgočasil se je in njegove misli so bile žalostne, ko se je veselila vsa zemlja. Zato je prišel k onemu, ki je oslabel, kateremu je žalost stisnilo srce. Ognil je z cvetočo mladost in skozi ledene svetlice na oknih je zadišalo po rožah. Župnik se je stresel, ali v njem ni bilo moči. Njegovo uho se je odprlo in poslušalo. Margita. Izkušnjavec je zašepetal njeno ime. Margita. Margita. Domislil si se po dolgih letih, ko si upal, da je vse zgorelo, da je sam pepel brez iskre. Pomisli, kako mehko so zazvenele njene besede, ko te je poklicala. Ferenc. Ali še pomniš tistega kostanja in mizice pod njim, sredi vrta, na gričku? Pomniš? Po zraku metulju, po rožah šumenje, krog in krog ljubezen. Ti si pa govoril, ko je plula ljubezen, o narodu, o svojem ubogem narodu. Njene velike oči so se ti smehljale, ker so čutile ljubezen, katere ti nisi občutil. Klicale so te, pridi, jaz ti bom narod, ne ubog, ne reven, ne zatiran, jaz ti bom narod bogat, mogočen. Pridi, Ferenc. Margita. Margita. Izkušnjavec je zašepetal njeno ime. Slišal si, v srcu je zagorelo, toda prišel nisi. Ko te je poklicala s tujim imenom, s katerim je izpovedala svojo narodnost, je zazeblo v duši, zakaj v njenih žilah je tekla kri, ki tlači tvoje brate. Zato nisi šel za njenimi očmi, iz ljubezni do naroda nisi šel in je nisi ljubil. Zabolelo te je, zapeklo, ko si videl, da so njene oči vlažne, ker nisi hotel za njimi, iz ljubezni do naroda. In lagal si, da si revež, da ne sme bebrač iz beraškega rodi, sin v gradove, da je okorna njegova noga, sramovali bi se ga, zato ostane raven med revnimi. 14 dni si govoril in 14 dni si lagal svojemu srcu in njenemu srcu. Njene oči so bile še bolj vlažne, vse polne nesrečne nevire. Kako bi ti verjela, ko je brala iz oči, da si lagal? Ali še veš, kako je molčala v bridkosti, kako je izrekla naposled? Bogat si, zelo bogat, pa ti ne privoščiš deleža ob svojem bogatstvu.
Zakaj si tako skop, Ferenc? Kaj ne, ko ne bi bila za zadnjo besedo izdale zopet svojega rodu? Kaj ne, ti bi se bil zgrudil pred njo in ji ponudil vse. Tako pa nisi, da nisi izdal svojega naroda. Modrijan, obrni še, misli na potoček, kjer sta se sešla zadnji trenutek za slovo. Tudi tebi se je tresla roka, tudi tebi, Modrijan. Nagnila se je njena glavica kakor roža in tvoja se je sklonila k njeni. Ustnice so hrepenele po ustnicah. Ali tedaj se je oglasil Modrijan, zaljubljen v reven narod, in ti je kriknil: Judeš! Odšla je Margita z bridkostjo v srcu. Ti pa si ogrnil črni plašč in si zavestno in bahato klical: za narod, za moj revni narod, Modrijan. Sedaj okušaš, kaj ti je dal narod. Ona bi bila dala bogatstvo, narod ti poklanja uboštvo. Ona bi ti dala ljubezni, narod te sovraži, ker je njemu tuja tvoja duša in tvoja ljubezen. Ona bi ti dala sveti večer, odprla bi ti rodbinsko svetišče in ti bi kraljeval nad sini, nad hčerami. Narod te je pregnal v samoto, zaprl v hladne gore, k hladnim srcem. Glej, Modrijan, ogrni si črni plašč, da ga nosiš iz ljubezni do naroda, pa nisi vedel, da si ga oblekel za pogreb, da si v tistem trenutku stopil k grobu in da boš ostal ob njem do smrti. Ljubezen seješ v ta grob, pa je ne žanješ. Dobrote sipleš van, pa ne vzklije hvaležnost. Vse bi rad bil vsakemu, pa ti očitajo skopost. Brez skrbi ne sedeš k mizi, reven pa kriče o bogastvu. Kaj bi dal, da te potreplja v bridkostih samo ena roka na rame in te pokliče z srcem, ljubeznim polnim? Prijatelj, kaj bi dal? Zamudil si uro, ko te je klicala usoda. V mladostni oholosti si jo pahnil od sebe. Ne vrne se, pred toboj zeva grob, tvoja kri kaplja van, počasi, sraga za srago, da je trpljenje večje. In še trpljenje ob grobu te ni spametovalo. O, veliki Modrijan, ljubitelj naroda, junak za kratkočasno povest. Kaj, res misliš, da se narod tisti, ki hodijo v škornjih brez podplatov? Da so narod vsi oni, ki jim v trdi zimi brljuzga skozi prevotljene urbase, na čizmih snežnica na premrle noge? Kaj je še kljub trpljenju trdna tvoja vera, da so narod oni, ki se jih stiska po 10, ne v dostojni hiši, v tesnem brljogu, kjer spijo po tleh pod mizo, po klopeh, na peči, povsod?
ti, da so narod, ali pa oni, ki hodi vse leto s prstenim obrazom, za pljugom in brano, ki je vlekel po noči in po dnevi, pa se mu za plačilo trese roka, ko mora odvezati lačno mošnico, da kupi obuvalo za deco. Modrijan, vsi ti niso narod. Tvoja zmota je velika. Narod so samo 3, morda 4, morda 10. Ti ne hodijo brez podplatov. Tam ne brljuzga snežnica skozi čevlje. Ti niso lačni in niso žejni. Ne tresajo se jim roke, ko trosijo zlato za kratek čas. 3 so morda 10, ki sedijo za zlatih tronih, in ti so narod, tvoj ljubljeni narod, za katerega si ti ognil črni plašč in za katerega si ti govoril: Margiti, z Bogom tujka, ter jo pahnil od sebe. Ti, Modrijan, si domišljaš, da deluje za narod, ko gaziš po snegu, ko hodiš od koče do koče in učiš, ko pritrgaš sebi, da deliš drugim, ko žalostno tolažiš, ko govoriš o napredku in prosvetu. O, Modrijan, kako brez konca je tvoja preprostost. Ali še sedaj ne razumeš, da si samo priganjač za 3, za 10, ki so narod, da si njegov hlapec, ki naj se veseli, da sme biti hlapec. In od tega hlapčevskega veselja se imaš pravico zrediti in obleči drago obleko, katero tudi kupi za ceno hlapčevskega veselja, da se ti ne smejo tvoji lastni bratje, ko pride zgorja med nje, reven od revežev. In če potožiš narodu, tistemu tvojemu narodu, ki hodi po snegu s prevotljenimi čizmi, se ozre vate in v njegovem pogledu ni vere v tvoje besede. Zakaj videl je na tvoji glavi gorko kučmo in na škornjih ni videl lukenj? Ne veruje tem besedam in ne veruje drugim. Potoži pa onemu narodu, ki je resničen, tistim 3 ali 10, pa ti poreče prvi: Oj, ni zatajevanja v tebi, kako nekrščanska duša v talarju. In drugi ti reče: Hinavec, na prsih skrivaš bankovce, doma v skrinji čuvaš zaklad. Sezi in daj za narod. Nič ne daš, sram te bodi. Ti greš in trpiš in si ponosen, da smeš trpeti za narod, delati za narod, in si še hvaležen za trpljenje, ki rodi drugim sadov. Ti pa spraviš listje, da truden ne ležiš na golem. O, Modrijan, zakaj si zamudil uro, ko te je klicala usoda? V mladostni zmoti si jo pahnil od sebe. Ne vrne se pred teboj, zeva grob, tvoja kri kaplja van, sraga za srago, počasi, da je trpljenje še večje. Tedaj se je razleklo preko gora, po torkavah nad revnimi kočami. Božje usmiljenje
so zazvonili svetonočni zvonovi. Izkušnjavca je zgrabilo z močjo vesoljnega kraja. Izginil je, izgnanec. Za seboj je pustil temo v sobi, temo v duši in žalost v srcu. Pred celskim župnikom je zeval grob. Ob njem je stal on sam v črnem plašču in gledal, kako so padala zrna njegovega dela v jamo in kako niso kalila. In njegova bridkost je bila velika, da se je prijel za roko ob stran, kjer se je krčilo srce. Takrat se je prikazala pri vratih drobna lučka, zasenčena s skrbno roko. Prižgimo, brat, svetonočni zvonovi zvonijo. Ozrla se je sestra Marjanica na otomano in brata ni bilo tam. Na stolu je sklonil sključen, z grenkostjo na obrazu in strahom v očeh. In grenkost je šla na lice sestre Marjanice in strah je dahnil v njene oči. Lučko je postavila pred jaslice in odšla brez besed, z grenkostjo na licu in z strahom v očeh. Odšla sestra od brata, kakor tiste tihe duše, ki čutijo, pa ne tolažijo, ki mrjo z umirajočimi, pa vendar žive, ki žrtvujejo sebe, da so žrtva drugim, ki jim umevajo, pa jim ne morejo pomoči. Lažja in manj grenka v svoji grenkosti. Zelena lučka je razsvetila sobo. Župnik se je dvignil za stola. Na trudnih plečih je čutil, da je nosil strašno breme. Blagoslovljeni zvonovi so trkali na zamrzle šipe. Po gorah so priklile plamenice iz snega in se gibale in hitele. Župnik je stopil pred hlevec. Na slami je spalo božje dete in v snu je dvignilo eno rokico k njemu. Pridi, ki si obložen, pridi, jaz te pokrepčam. Ali ne veš, da mora pasti na zrno v zemljo in biti uničeno, sicer ne vzkali in ne rodi sadu? Zakaj si maloveren? V župnikovi duši se je zazoril zopet dan. Žalost je zbežala iz srca. Zakaj sem maloveren? Ali nisi tudi ti prišel k revnemu narodu, ali nisi dal slovo nebeškemu gradu? Sejal si sejavec svoje seme in sebe so ti razhodili in pomendrali, nazadnje strli. Tebe, sejavca. Veselili so se zmage, ali zmaga je bila poraz. Vzkalil si ti iz groba, vstal si, vzkalilo je seme, katero si sejal in je rodilo. Rodi in bo do konca. O, nisem maloveren.
in malodušnosti ni več v mojem srcu. Trdno verujem, da pride trenutek, ko podeliš moči mojemu prahu, iz groba, ob katerem stojim, katerega kaplja moja srčna kri. Iz tega groba vzbudiš ti kav semena in vzklilo bo vsejano stebelce, ki obrodi sadove mojega truda, sadove iz prahu revnega, revnemu narodu.